Posebno olajšavo za vzdrževane družinske člane pri informativnem izračunu dohodnine je smiselno uveljavljati, saj se tako zavezancem zmanjša davčna osnova. Lani so na novomeškem finančnem uradu zabeležili 14.243 vlog za vzdrževane družinske člane za leto 2018. Zavezanci jih lahko oddajo po elektronski ali papirnati poti. Prednosti elektronskega oddajanja je, da imajo že predizpolnjene podatke, hkrati, bom rekla, dobijo vračilo dohodnine 13 dni prej, sodelujejo pa tudi v nagradni igri za električni skiro, električno kolo in nagrado v vrednosti 25.000 €. Lani je novomeški FURS za leto 2018 zavezancem izdal 85.385 odločb o odmeri dohodnine. Doplačil je bilo za 3,5 milijona, vračil pa za 15,6 milijona. Na naši spletni strani imate tudi programček za izračun dohodnine, kjer si lahko vsak posameznik izračuna najbolj ugodno oziroma zase najbolj ugodno varianto uveljavljanja olajšav. Načeloma pa velja, da se najbolj izplača, da uveljavlja olajšavo starš, ki ima najvišjo plačo. Če se starši ne morejo dogovoriti, vsakemu avtomatsko pripada polovica olajšave. FURS tako Romova bo prvo tranšo dohodninskih odločb predvidoma odposlal 31. marca, drugo pa 31. maja. Vsi tisti, ki bodo po informativnem izračunu imeli vračila, bodo te prejeli v roku 60 dni od datuma odpreme na svoj račun. V primeru doplačil morajo pa zavezanci poskrbeti, da bodo doplačila poravnali tudi v roku 60 dni. Za leto 2019 sicer velja nespremenjena dohodninska lestvica, prav tako stopnja olajšave. Novosti, ki so stopile v veljavo s 1.1.2020, pa bodo seveda upoštevane v dohodninski odločbi prihodnje leto.